dobrodošli na prireditvi, ki bo počastila včerajšnji praznik kulture. Kultura je umetnost, je nekoč pisala na vhodu v enega iz zgodovinskih hramov kulture. Naša društvena se je začela pred 70 leti na zelo preprost način. Z nekaj angažiranimi posamezniki pod pozorcem in medvejo, ko smo imeli vaščani čas in so zanimanje prišli povedati, česa so se ljudi sosedje, prijatelji, njihovi otroci. To je bil družabni dolg. Predstavljamo si lahko, da tudi pravo čudo. Njihov sin je stopil v čevo ješkanice, pa njihova soseda tako pristno je zarokala v izgubju, kot da bi bilo vse to res. Za trenutek je bilo prijetno verjeti v ta prizorjen svet, potem pa je bilo potrebno ponovno izstopiti in odkorakati domov, v domačo hišo. A seboj je bilo mogoče odnesti vse te vtise in spomine. Kultura daje. Daje tisto, kar nas spomni in da želimo po vrstem, vedno mnogo po nas samih. Po mnogičnem izrekanju ne izrekljivo. Kultura je način. Način, na katerega se vedno znova izrisujejo bistva in preproščine naše biti. In prav zaradi njenega neusetljivega vira, ustvarjalnosti, lahko zaživi kjerkoli, kadarkoli, od komerkoli, za komerkoli. Tudi pod kozorcem nedeljo petih odznanih obrazih za vse. Sliši se idilično in lahko tudi je, pa vendar, ta prizor, ki smo ga zdaj naslikali, mi je bil mogoč brez vseh tistih, ki so se dobro pogodili za klopi za gledalce, pa tistih, ki so napravili kostum, napravili sceni, izkrbeli kulturi osnovne pogoje, da ta lahko je. Je bila, je in je bo. In ja, kultura je umetnost, potrebuje ustvarjalnost, a tudi dobrega sebisega. Izredno nas veseli, da ste z nami na to soboto, dan po Prešernu, zbrali v tem krasnem ambijentu Škocijanske cerkve, kjer imamo izredne pogoje za to, da nas z utrjenimi melodijami zapeljajo solistki Tina Bedevec in Ivana Dvokupnik ter pianistka Katarina Tunic. Najprej bo v prostor napomila Ave Maria v izvedbi Tina Bedevec. Thank you.
profesorico na Akademiji za glasbo Univerze v Ljubljani in dolgoletno članico našega kulturnega društva. Mislila bo kultura. Dragi prijatelji, soigravci in soustvarjavci kulture na Slovenci. Dovolite mi, da kot ena izmed vas na glas povem nekaj misli v imenu vseh, ki se v tem delu Slovenije trudimo, da bi vnesli v življenje naših obiskovalcev čut za kulturo, umetnost, čut za gojenje vrednot v vseh dejavnostih našega in življenja ljudi okrog nas. Beseda kulture je izpeljanka latinske besede colere, kar pomeni gojiti. Najprej jo je uporabil rimski govornik Cicero v svojih razmišljenjih, kjer piše o kultivaciji duše, kultura anima. Pri tem uporabi prispodobo rastlinskih kultur, da opiše razvoj filozofske duše, ki naj bi bil najvišji možni ideal človeškega razvoja. Za sodobnega filozofa Edwarda Cayceja pomeni biti kulturen, naseljevati kraj dovolj intenzivno, da ga kultiviramo, da smo odgovorni za to, da se nanj odzovemo in da se mu skrbno posvetimo. V vsakem trenutku našega vsakodnevnega življenja smo obkroženi z različnimi odtenki kulture, ki vplivajo na naše mišljenje in delovanje. So odraz naše dejavnosti na različnih področjih, med katere spadajo tehnika, umetnost, znanost, moralni sistemi, različna vedenja, verstva in navade. Govorimo o kulturi medosebnih odnosov, kulturi umetnosti ali umetnosti v kulturi, o ljubiteljski kulturi, o meščanski kulturi, množični pop kulturi, zgodovinski kulturi, kulturi dediščine, kulturi za mlade, kulturi za odrasle, kulturi politike, kulturi obnašanja, etike, kulturi oblačanja, kulturi prehranjevanja, bivanja, športa in še številne oblike kulture različnih narodov, ki jih označujemo kot zahodna, vzhodna kultura, kultura posameznih narodov, držav ali etničnih skupin in še in še. Spisek vseh oblik kulture bi bil predolg, če bi želela omeniti, ki je vse in zakaj uporabljamo izraz kultura. Pa poglejmo slovenski kulturni prostor. Vsak izmed nas se v svojem življenju znajde v različnih oblikah človeških skupnosti. Ožja družina, širša družina, sorodstvo, daljno sorodstvo, prijatelji, šole, profesionalna okolja zaposlitve, naključne skupine, kot recimo obiskovalci turističnih in kulturnih dejavnosti, različne verske skupnosti, številna društva, športne skupnosti in tako naprej. Vsak izmed nas zaseda večje število podobnih okolij, ki se v določenem trenutku med seboj tudi križajo. In tako se znajdemo v skupinah, v katerih lahko srečamo iste ljudi. Seveda obstajajo skupine, s katerimi nimamo kontaktu in takrat smo prisiljeni uporabljati svoja kulturna načela, da nam glede na moč vpliva, ki jo ima določena skupnost, ne slabi naših pridobljenih kulturnih vrednot. Zelo močna in vplivna skupnost so v današnjem svetu vsi razpoložljivi mediji, tako televizijski, radijski, popularna, socialna omrežja, ki brez, da bi se tega zavedali, posegajo v naše mišljenje in nam ga skoraj nevidno preoblikujejo v kulturo, ki nam jo želijo predstaviti kot edino pravo in pravilo. Prav to postaja največja nevarnost, saj mišljenje posameznika na ta način lahko otopi oziroma se spreminja glede na moč, vpliv in sposobnosti, ki ga določena skupina ima na posameznika. Svojo kulturnost posameznik izkazuje na ta način, da se odzove na te različne izzive, se mu posveti in prevzame odgovornost, da jih sprejema, oblikuje in z veliko mero empatije tudi spreminja. Prav tedni pred kulturnim praznikom so nam postregli z neprijetnimi in škodljivimi dogodki prav na področju kulture. Ministrstvo za kulturo, ki naj bi bilo najbolj kulturno, se je pokazalo, da posamezniki, ki jo zasedajo, niso zgled za odgovorno, strpno, etično in prijazno delovanje za delovanje. Prijazno okolje za delovanje. Za kulturne pokoje v posamezni skupnosti je seveda zelo pomemben vsak posameznik, njegova vzgoja in sistem vrednot, ki ga določa. Skupna energija teh posameznikov ima lahko pozitivni ali negativni učinek glede na to, kako smela in željena je graditi v takega okolja. Posledice nekulture so nas letos pripeljali do absurdne situacije, ko praznujemo dan kulture brez najbolj odgovornega človeka v državi za to področje. Da bi bila mera še polnejša, se je tudi umetnost spridila s plagiatorstvom. Slaba popotnica za mlado generacijo.
Vse prevečkrat se s pojmom kulture označuje samo umetnost. Tudi dan kulture nam je predstavljen predvsem kot dan, ko naj se poklonimo vrhunskim umetnikom, v davniku naj obiščemo kakšno izmed umetniških ustanov, kjer se izvaja glasbeni, gledališki, filmski, slikarski ali katerikoli dogodek v povezavi z umetnostjo. Vendar, kot sem že v uvodu omenila, umetnost je le manjši del kulture, ki ga zaseda. Vse več bi bilo potrebno izpostavljati kulturo kot možnost preobrazbe človeka v smeri večje ozaveščenosti, kaj pomeni biti kulture, katere vrednote, etična načela in vedenjske oblike mora vsak posameznik gojiti, da spreminja sebe in svojo okolico. Torej, kaj lahko kultura naredi posamezniku in kaj lahko posameznik naredi za kulturo? Za svojo kulturo, kulturo sočloveka, večje skupnosti in na koncu domovine. V letošnjem letu nam je lahko nalezljiv vzor veseli menih svobodomiselni frančiškan Valentin Vodnik, kot ga je imenoval pisatelj in esejist Filip Kalan. Vodnik je v svojih pesmih za pokuščino predal potomcem velik delež pri oblikovanju slovenske proze, ko je živi pogovorni jezik prilagodil umetni versifikaciji. V njih se izpoveduje demokratičen duh, stvaren pogled na svet, satirična presoja vsakdanjega življenja, zdrav humor in domoljubni zanos. Skratka, polne so naravnih čednosti, so zabavne in vzgojne, zgledne po državljanski morali. Ljudje so domiselen, podjeten, poučen, priljuden ljudski prosvetar, voditelj, vzgojitelj širših ljudskih množic. Moj spomenik. Kdo rojen prihodnji bo meni verjel, da v letih nerodnih okrogle sem bil? Ne žvenka, ne cvenka, pa bati se nič, živi se brez plenka o petju kutič. Kar mati je učila, me mika za pet, ko starka zložila jo lično posnet. Rodila me Sava, ljubljansko koljena, vdala, tri glava me snežne bobe. Vršavca prinasa zgolj svojega znam, enakega glasa iz osmine dan. Latinske, helenske, teutontonske uči, za pevke slovenske živi in gori. Eh, čire ne sina po meni ne bo, dovolj je spomina, ne desi ne bo. Kulturno društvo Mirana Jarca je kultura v pravem pomeni besede že 70 let. Je skrben gojitelj kultivacije svojega prostora, in zaradi tega sega njegov vpliv tudi izven teh meja v širši slovenski prostor in celo čez mejo. Zato si želim, dragi prijatelji, da gojite to kulturo še dolgo v prihodnost, saj ste zaradi tega tudi sami bolj kulturo. Sledita dve skladbi. Prva bo Belinijeva Maga Lunakre in Argenti v izvedbi mlade sopranistke Anne Pohutnik. Druga pa, Pučinijeva Arija, Omio Bambino, Bambino Hane v interpretaciji sopranistke Tine Nevec. Oh, my God.
Pred naslednjima dvema skladoma za duet, naj se zahvalim Katarini Tomic za odlično pevsko spremljavo. Tina Debelec in Ana Dokupnik pa sta, kot rečeno, skupaj pripravili še dve skladbi. Prva bo Offenbachova Barkarole, duet iz opere Hofmann in pripovedke, druga pa bo ljudska, nastala v priredbi Jožeta Leskovarja. Ta nosi naslov Tam, kjer teče bistra zima. Ana Dokupnik in Tina Debelec. Oh,
Tež mi smo obitavci, ampak ta konec ima tudi nadaljevanje. Vabimo vas, da se nam pridružite v prostorih društva, na tom končaju in sladkih dogodkih. Veseli bomo čisto vseh. Naj omenim še, če slučajno niste bili na začetku, da smo današnji dogodek posvetili vsem pokojnim, ki so nekdaj sodelovali pri kulturni dejavnosti na Strojnici. Zdaj pa namenimo še en aplavz organistkam Ani Pokutnik in Tini Nevedec ter Katarini Tominec, ki jo je pospremila v predviju. Hvala za vse te krasne izbitve. Prepričana sem, da ima zdaj vsak izmed nas, tu prisotnih, kaj vzeti domov. Prijeten občutek bomo dali v spomin na ta struktura. No, navada je pač taka, da se ob tem državnem prazniku čestitamo, zato vse dobro in čestitke. In jasno, to je še ena gesta, ki pa jo bomo še z naslednjimi nekaj povedmi napomnili, da ne bo ostala tako prazna. Čestitke vsem vam, ki ste del kulturnega društva ali pa ga, tudi z današnjim obiskom, radi podprete svojo pozornost. Čestitke za vsa ta leta truda, ki so bila vložena v slovensko kulturno dejavnost. Težka je ta umetniška, me večkrat spomnim predsednik društva. Ampak povedal je šele način, kako to stori. Nikoli v resnem tonu, čeprav se je dobro zavedal, da je izrečena vse lepoti resnice. Če bi stavek kdaj nadaljeval, bi najbrž rekel, ampak gremo dalje. Težka je ta umetniška, ampak z veseljem gremo dalje. Vse tisto dobro nas žene naprej. Zatorej, naj bo kultura, tudi ljubiteljska, tudi slovenska. Hvala vam in lep večer.